Figa ali smokva je velik grm ali drevo. Kodive raste na območju od Sredozemlja do Indije, kakor tudi v tropskih in subtropskih območjih. V zadnjih letih pa se je figa razširila tudi v notranjost Slovenije. Njen sadež ima slabo lastnost, saj se zelo hitro pokvari. Ko figa dozori, jo je treba pojesti ali pa iz nje naredite marmelado. Sadež fige narežemo na majhne koščke, pri tem odstranimo tudi zgornji del s pecljem. Tako pripravljeno pretresemo lonec, kjer smo v začetku dodali malo vode. Zreli sadež se kmalo razpustijo. Za boljše in hitrejše želiranje lahko dodamo tudi dodaten pektin. Ker se bojo zrele fige tudi do 15% sladkorja, za neutralizacijo proti koncu nastrgamo lupino bio limone. Posebej dodamo tudi limonin sok. Vse skupaj ves čas mešamo. Kuhamo na zmernem ognju. Na koncu marmelade napolnimo v čiste, vroče steklene kozarce in shranili boste sladek poletni spomin za zimske dni. Tako marmelado najraje uporabljam skupaj z jogurtom. Sladkim figam smo v tej marmeladi posebej dodali limonin sok in na tak način popestrili okus. Sam sem prišel na idejo o izdelavi marmelade, ker lahko na tak način vsaj delno uporabim vsakoletni bogati rod. In na koncu še vedno ostane velik del sadežev za škorce, kateri si polnejo energijo za pot čez sredozemsko lužo.